Veterinarski inženiring na Bergu iz Moravskih Toplic je najstarejša zasebna veterinarska ambulanta v Prekmurju. Upravlja vso preventivo, zdravljenje in kirurške posege tako pri malih, kakor tudi pri velikih živalih. Imajo svoj lastni dobro opremljen laboratorij, ultrazvok in rentgen. Posebnost veterinarske ambulante pa je kombinacija klasične in alternativne veterine, kot sta bioresonanca in homeopatija. S tem povečuje možnost uspešne preventive in zdravljenja živali. Veterina Škarica je sodobno opremljena veterinarska ambulanta v Murski Soboti, kjer so združili moči veterinarji z bogatim znanjem in izkušnjami na področju zdravljenja malih in velikih živali. Njihove storitve obsegajo diagnostiko, endoskopijo, lasersko kirurgijo, zobozdravstvene posege, operacije mehkih in trdnih tkiv. Pri njih lahko uredite vakcinacijo, čipiranje, registracijo psov in drugih hišnih ljubljenčkov, izberete dietno hrano ter razne pripomočke. Posebej so specializirani tudi za zdravljenje konjev. Spoštovani gledalci, spoštovane gledalke, vabljeni k ogledu oddaje Srcem za živali. Tokrat smo poiskali odgovore na vprašanje, kako ravnati v primeru, ko zajedavci napadajo naše hišne ljubljenčke. Več o pomembnosti kastracije in sterilizacije pa nam je povedala predstavnica Društva za zaščito živali Pomurja, Petra Gjureč. To, da zelo dosti govorimo o pomembnosti pač sterilizacije in kastracije, je zelo pomembno z tega vidika, ker je živali v Pomurju, v celotni Sloveniji preveč. Člani društva smo dnevno na terenu, srečujemo se z grozljivimi primeri, psi so zaprti v boksih brez izhoda, v lastnih iztrebkih, bolani mači mladiči z vnetimi očmi, če so te oči nezdravljene, v bistvu oslepijo, potem v mukah pomrejo. S pomočjo sterilizacije in kastracij preprečujemo kotitve neželenih mladičev, tako preprečujemo pač prekomerno število živali, ki večini primerov pristanejo v neprimernih življenjskih razmerah. Mladiči so bolni, noben za njih ne poskrbi. Na društvu prejemamo dnevno klice, pač ljudi, ki pričakujejo od nas, da bomo prišli, vzeli mladiče in jih, ne vem, oddali v dobre domove. Dejansko pa se ne zavedajo, da teh dobrih domov je dosti manj, kot pa je živali, ki jih potrebujejo. Tako da jih pač poskušamo nagovarjati, da svoje živali sterilizirajo, kastrirajo čim prej. Da nimajo niti enega legla, kot če je vedno zmotno mišljenje, da pač mora imeti mačka oziroma psica eno leglo, to ni res. V bistvu, če se sterilizira, kastrira pred prvo gonitvijo, se lahko tudi preprečijo marsikateri zdravstveni zapleti pri živalih. V bistvu, mladiči, ki so zapuščeni, pristanejo v zavetišču, tam iščejo nove domove, skrbni, pač lastniške živali, kjer pa nas pokličejo skrbniki za pomoč pri oddaji v novi dom, tam pa pač pomagamo z oglaševanjem, ampak edino v primeru, da je pol pač mama mačka oziroma mama psička sterilizirana, da se to ne nadaljuje v nedogled. Takrat pač pomagamo z oglaševanjem,
tudi z sterilizacijo, kastracijo mladičev, da pol to ne gre naprej v novih domovih. Želimo, da se vsak skrbnik živali zaveda, da strošek sterilizacije je res minimalen strošek v primerjavi z vsem trpljenjem, ki nastane v nasprotnem primeru. Marsikdo se tudi ne zaveda, da živali, ki pristanejo v zavetišču, ni nujno, da bodo dobile dober dom, ni nujno, da jih čaka srečen konec. Po 30 dneh, kolikor ne dobijo novega doma, primernih posvojiteljih, pač zakonodaja dovoljuje, da se jih usmrti. In na letni ravni je to več kot 1000 živali, psov, mačk, ki se jih uspava. Zdaj pa vsaka kotitev, tudi če najde nekdo dober dom za svoje mladiče, pa mogoče zaradi tega ne bo dobil dobrega doma en pes iz zavetišča ali pa mačka. Tako da vsak, ki spravlja mladiče na ta svet, je odgovoren za situacijo. Žal. Nekoliko hladnejši dnevi so za nami in večina naših domačih ljubljenčkov, pa bodi si psov ali mačk, je ta čas verjetno preživela v hiši, v garaži, v boksu. In kako pomembno je to, da je pes zaprt na tistih nekolikih metrih? Pač na društvu smo dnevno, kot sem že omenjala, smo dnevno na terenu, srečujemo se z velikim število živali zaprtih oziroma privezanih v primeru psov. Psi so zaprti v pesjakih, v premajhnih pesjakih, polnih iztrebkov, kar nakazuje, da nimajo dnevnih izpustov. Načeloma zdrav pes, če gre dvakrat na sprehod, se bo pač svoje potrebe opravil zunaj. Ti boksi polni iztrebkov pa nakazujejo, da nimajo teh dnevnih izhodov. V Društvu za zaščito živali Pomurja si prizadevamo, da psi ne bi bili zaprti v boksih, da ne bi bili privezani na verige, da bi pač živeli v varnem, ograjenem prostoru, seveda z vsaj enim dolgim dnevnim sprehodom, igro, ukvarjanjem. V primeru, da pa lastnik nima te možnosti, pa najraje živali nima. To je sporočilo, ki ga želimo ljudem predati. Torej, vkolikor lahko poskrbijo primerno za svojo žival, jo naj imajo, če pa pač te možnosti nimajo, pa si je najraje ne nabavljajo. No, moram povedati, od zadnjič, ko smo se videli, smo imeli v tem času v naši ambulanti en nov primer. Ne? In to je nov parazit v našem okolju, pa nas je kar malo presenetilo, ker s takim parazitom se do zdaj še v ambulanti pa v našem okolju nismo srečali. To je Telazija kalipeda, en črvek, ki smo ga slučajno našli v očesu lovskega psa. In sicer zakaj? Prišel je v ambulanto ta kuža, imel je izcedek iz očesa in ta izcedek se po zdravljenju, klasičnem zdravljenju z antibiotiki in z antibiotičnimi mazili ni pozdravil, ni bilo dobro. In ob natančnejšem pregledu, se pravi pregled očesa, očesnega ozadja in samega izcedka, s palčko smo pobrali ven iz očesa, ta izcedek gnojni in dejansko že ob tem, ko smo vzeli ven, smo videli, da se na vatirani palčki suče en mali črvek. No in tega črva smo pogledali pod mikroskopom, poslikali in poslali na fakulteto, na inštitut za parazitologijo v Ljubljano in so potrdili našo domnevo, da gre za ravno tega parazita, to je Telazija kalipeda očesna glista. Moram povedati, da se je očesna glista prvič diagnosticirala 1912. leta na Kitajskem, se pravi, se je iz Kitajske začela širiti v azijske države in od takrat pa do 1980. leta, ko se je prvič pojavila v evropskih državah, se je že razširila na celi južni polobli.
je pri nas seveda pogosta pri pseh, zlasti pri lovskih pseh. Kaj to pomeni? Da jo najpogosteje najdemo ravno med prosto živečimi živali in tudi pri nas so najpogostejši prenašalec lisice. Se pravi, najpogosteje obolevajo lisice in ostale druge prosto živeče živali seveda. Se pravi, kaj ljudje prvo opazijo? Prvo opazijo lahko izcedek in še to ne pomeni, da je ravno ta glistica na tem očesnem izcedku. Nažalost, ravno ta izcedek privlači muhe in vinske mušice ali pa ostale sadne muhe, da priletijo na oko in na to oko, kjer je izcedek, s tem izcedkom se hranijo, spustijo larve prve stopnje tega parazita in ta parazit se potem v očesu, samem očesu, nadalje razvije do takšne male glistice, kot jo lahko potem tudi vidite na ekranu. Na sliki lahko vidimo pod mikroskopom, na prvi sliki se vidi odrasla glistica, na drugi sliki pa vidimo samičko te gliste, ki ima v sebi že tudi razvojne oblike, se pravi male larvice, ki se bodo počasi razvile in če lastnik ne bi reagiral pravi čas, bi se bistveno število povečalo, kot pa se je v tem trenutku. Moram povedati, da v tem času je pes pozdravljen, več nobene glistice nima in zdravljenje je bilo na srečo uspešno opravljeno, vendar bo gospod vseeno še z tabletkami proti parazitom vršil preventivo in bo nadaljeval še nekaj mesečno zdravljenje v določenih razmakih. Zdaj moram vas opozoriti, da glede na to, da so mušice in muhe samo prenašalci in da najpogosteje sedejo na oči, ki so že nekako vnete, se pravi, ki so podvržene ali alergijam ali raznim vnetjem, pri takih psih je treba biti še bolj pozoren in previden in opazovati, da se morda ne bi razvila taka glistica, kot jo vidimo na filmčku, kako se na steklcu giblje, je majhna, 1,5 do 2 cm dolga, zelo tanka, tako da dejansko lahko hitro to gre mimo, če ne pogledate pozorno. V vsakem primeru pa bi rekla, pes, ki ima izcedek, ne kar tako iti mimo tega, ne se zadovoljiti s tem, da to brišete s kamilicami ali mažete s kakšno antibiotsko kremo, ampak če se v 14 dneh ta zadeva ne poceli pozdravi, je potrebno iti k veterinarju. Še posebno opozorilo, uporabljati seveda v tem primeru tudi repelente, da odbijemo te muhe, da se muha sploh ne sede na psa, nobena muha, ne na oko, ne na ušesa ali kamarkoli, to se pravi repelentne ovratnice in ampule. In zopet za zdravljanje samo pa uporabljamo sistemske antiparazitike. Moram opozoriti, odkar se cepi steklina na 2 ali 3 leta, se teh tabletk proti notranjim zajedalcem ne uporablja dovolj. Se pravi, ljudje pozabljajo, dajo te tabletke samo ob cepljenju, vmes pa nič. In v tem obdobju se lahko pes okuži s takimi ali drugačnimi paraziti in zato je potrebno biti pozoren na to, da se vsaj preventivno daje vsake 3 mesece, biti pozoren na to zlasti, če imate otroke, da se tudi vaš otrok kaj ne naleze, se pravi, psom in mačkom preventivno dajati vsake 3 mesece tabletke proti notranjim zajedalcem. Kaj pa se zunanjih zajedalcev tiče, pa odsvetujemo na vsak način tablete, ker zdaj to zelo kroži po tržišču pri veterinarjih. Tablete v takih primerih nažalost ne delujejo, ker delujejo samo na klope, ki se že prisesajo in na bolhe, ki se že prisesajo, se pravi, nimajo repelentnega učinka, jih ne umaknejo iz njegovega okužuščka ali njegovega okolja in prav tako ne preprečijo prenašanje klopnih infekcij. Tako da biti pozorni, posvetovati se z svojim veterinarjem, kaj je v tem trenutku za vašo žival najboljše.
prihodom toplejših letnih časov se pričenja tudi obdobje klopov, ki so nevarni tako za nas, kot tudi za naše štirinožne prijatelje. Pa če nam lahko na kratko poveste, kako skrbniki psov in mačk v prvi vrsti lahko preprečijo prisotnost klopov pri njihovih ljubljenčkih. Tako kot ste povedali, je res prihod lepega vremena, pač so prišle tudi težave z klopi in bolhami. Na dnevnem redu prihajajo v našo ambulanto pač ljubljenčki z klopi. Lastniki so zaskrbljeni, saj so toliko informirani, da vedo, da pač klopi prenašajo resne klopne bolezni. Zdaj lastnikom pač največkrat svetujem, mislim, ob odstranitvi klopov in največkrat svetujemo pač uporabo sredstev, ki preprečujejo prihod klopov na živali. Zdaj ob odstranitvi pač jim pokažemo, da ko pač vidijo klopa, da ga pač takoj odstranijo. No. Zdaj postopek odstranitve klopov ni tako težaven. Svetujemo, da ga obrnejo. Zdaj, če imajo pinceto, lahko s pinceto, če ne pa z prsti, ga zavrtijo v nasprotni smeri urinega kazalca in počasi izlečejo. Zdaj, velikokrat si tudi lastniki zaskrbljeni, če pač ostane v koži glavica klopa. Takrat v bistvu nijamo kaj dosti narediti, v bistvu telo tole glavico samo velikokrat izloči, se izgnoji. Zdaj, če pride do sekundarne infekcije, kar lahko pride, pač svetujemo, da pride k nam volanto in to pogledamo, pa pač poskrbimo za to. Omenili ste tudi bolezni, ki prežijo na naše ljubljenčke oziroma ki jih prenašajo klopi. Katere so te bolezni in kateri so tisti simptomi, na katere morajo biti lastniki najbolj pozorni? Zdaj, mislim, tukaj so, v tem področju so klopi kar precej okuženi, tako da klop največkrat prenašajo anaplazmo, borelijo, tudi babezijo se pojavlja. Zdaj za prenos bolezni je potrebno, da je klop na psu pritrjen vsaj 24 ur, 24 do 48 ur. Zdaj, klinični znaki bolezni se ne pojavijo tako hitro, preteče vsaj približno minimalno teden dni, lahko se pojavijo tudi po klinični znaki bolezni po več mesecih. Lastniki največkrat pač opažajo, da so pravijo, da kužki niso več takšni, kot so bili, so neješči, se neradi gibajo, so apatični, opažajo, da kuža velikokrat zašepa, da težko ostane, da je boleč, tako da so pač klinični znaki so zelo taki nespecifični, zato pač je pač diagnostika zelo težavna, no, tako da se pač, če lastnike povprašamo, če so opazili na živali kakšnega klopa, kdaj so ga opazili, koliko časa je preteklo, ko so ga opazili, potem na podlagi tega se odločimo ali opravimo od hitre teste, saj obstajajo pač za diagnostiko klopnih bolezni hitri testi, na kateri pač kar hitro lahko potem diagnosticiramo klopno bolezen. No. V bistvu za hitri test potrebujemo nekaj kapljic krvi. V bistvu ta hitri test nam določi, katera če in katera proti telesa, proti kateri bolezni pač ima pes. Zdaj hitri testi, da nam hitri test pokaže, če je pes okužen ali ne, je pač potrebno, v bistvu nam pokaže nekaj po tednu dni, ko se opazi klopa na psu, saj pač za nastanek protiteles je pač potrebno nekaj časa, zato niti tako hitrega testa takoj, ko klopa vidimo, niti nima smisla delati, ker kot sem rekla, nam ne pokaže v bistvu še nič. No. Kot sem že omenila, za preventivo
Proti klopom in bolham je veliko sredstev. Zdaj imamo, pri nas imamo tablete, so zelo učinkovite, potem imamo ampule, ki se dajo na kožo živali. Zelo učinkovite so tudi ovratnice. Imamo tudi pršila, ki se uporabljajo predvsem lahko že pri malih mladih živali, že od drugega dneva naprej. Zdaj te sredstva spadajo vse med insekticide, zato se izdajajo v bistvu spada med zdravila, zato se izdajajo na recept. Prej so omenile tudi bolhe, kako pa najbolj učinkovito preprečiti, da naši ljubljenčki dobijo bolhe? Ja, bolhe so kar velika nadloga, tako pri psih kot pri mačkah, pač povzročajo nelagodje, so povzročajo, da pač smuce in psi so, se neprijetno počutijo, se praskajo, velikokrat pride do tudi hudih alergij. Bolhe tudi prenašajo notranje zajedalce, tako da je kar velika nadloga. Zdaj tako kot klope, tudi bolhe odstranjujemo, mislim, obstajajo pač tele repelenti, s katerimi pač preprečujemo, da pride bolha na psa in potem tudi pač povzročijo, da bolha na psu pogine. Vsekakor je to dobro, zaradi tega, da imajo psa socializiranega pa primernega družbi. Skratka, tudi težav ni, ko grejo ljudje na dopust, ker, bom rekel, naš izpit je nekje sestavljen iz treh delov. Pisni del iz splošnega znanja, vaj na poligono, kjer mora pes poslušnost pokazati in kasneje obvladljivost v prometni mrežnici. Pomeni, da pes ne odreagira na kakršnokoli drugo žival, ne na kolesarja, da ne napada gum avtomobilo, skratka, da je miren in strpen. Dobro, kot prireditev izpiti, jaz tudi malo bolj tekmovalno na to zadevo gledam in nekje rad najdem najboljšega, ne, po točkah in pa po vseh vajah. Se pravi, vaje se ocenjujejo iz vaj vodljivosti, kjer pes mora pokazati obrate, spremembe gibanja in to mora biti natančno. Kasneje sledijo vaje mirovanja, to se tiče poligona, se pravi vaja sedi, ko se vodnik oddali in pes mora biti v čuječnosti na tiste mesto, kjega je sodnik odloža. Zadnja vaja, kronska, je pa seveda 10 korakov in pa odlaganje s prostorom in pa v tej smeri odpoklic, kjer pes mora potem iz prostora natančno priti do vodnika in natančno zasesti vodnikov osnovni položaj. To se ocenjuje in če pes naredi hitro, kvalitetno, čvrsto, potem dobi odlično ceno. Vkolikor naredi malenkost, bolj manjše površno dobi prav dobro, če je bolj površno dobro in pa zadostno in nezadostno. Skratka, približno grejo tako cene skoraj kot pri ljudeh. No, meni se je dopadl Zeus, dal smo 98 točk, kasneje je bil tudi nemški očar, Rex je bil čudovit, smo dal 96. Tudi vodnik Robi Dokl je krasno izvajal za svojim boksarom vaje poslušnosti. Tudi je bilo kar nekaj odličnih ocen. Bile so visoke, prav dobre. Malo je bilo tudi, ena, dve sta bile zadostni oceni, ampak ostalo pa, če ocenjujem klub, ga ocenjujem z odliko in pa organizacija na vrhunskem nivoju. Se pravi, od same priprave do skupine za motenje, to so vse faktori, kateri spadajo na izpit in pa tudi urbano okolje, ki smo ga izbrali čudovito, ki smo šli mimo avto, mimo kolesarjev, mimo hiš, ki imajo tudi pse in pes noben ni pokazal negativne reakcije. Ja, Slovenija ima kar zdaj točno številko klubov. Bili smo pri 69 klubih, zdaj mislim, da jih je tudi več, ker se vsako leto ustanavljajo. Moram reči, da kar
kinološko društvo Maribor dela dobro, dela kinološko društvo, skratka Ljubljana dela dobro, tudi Primorska dela dobro. Je, teh klubov je po Sloveniji kar nekaj, ko imajo te vrste izpita. Skratka, ni mala številka in jaz mislim, da tudi danes potekajo kje izpiti v naši državi. Jaz sem dolgoletni tekmovalec bil z psom Dobermanom, ki sem ga nekoč imel. Sem bil drugi na evropskem prvenstvu. Žal se mi za eno točko ni šlo, da bi bil evropski prvak. Kasneje sem imel spet Dobermana, s katerim sem se bolj razstav odeleževal. In nažalost sem imel zdaj spet 12 let psa in mi je lani 15. januara letos mi je poginil. Zdaj imam prijateljico, s katero imam holandsko čarko in pa Staffordsko terjerko. Teda, pri meni življenje brez psov si ga ne znam predstavljati. Teda imam spet družino, kocino bom rekel, po domače doma. Imam, dva psa imam, v svoji lasti pa v lasti moje punce. No, jaz sem tu vedno vesel, ko me povabi Martin na sojenje in tu se tudi domače počutim zelo in dobri ljudje, vedno sem bil toplo sprejet in pa tudi nikoli, ko sem šel, ni bilo nobenih polemik, kak je bilo sojeno. Jaz sodim, tako vidim in prvo, kar pa je, vse tudi sojenje, ni toliko pomembno, koliko imamo radi pse. Pomembno je, da tisto pes opravi, ampak važna je ljubezen do psa. To je meni prvo, zaradi tega sem sodnik. Veterina Škarica je sodobno opremljena veterinarska ambulanta v Murski Soboti, kjer so združili moči veterinarji z bogatim znanjem in izkušnjami na področju zdravljenja malih in velikih živali. Njihove storitve obsegajo diagnostiko, endoskopijo, lasersko kirurgijo, zobozdravstvene posege, operacije mehkih in trdnih tkiv. Pri njih lahko uredite vakcinacijo, čipiranje, registracijo psov in drugih hišnih ljubljenčkov, izberete dietno hrano ter razne pripomočke. Posebej so specializirani tudi za zdravljenje konjev.